Pozdravljeni v Avtomobilnosti. Tokratna glavna tema se je rodila pravzaprav sredi poletja. Zajdo, ki je stara 10 let in je pridna učenka in odgovorna kolesarka, sva po mestu kolesarila in spoznavala prometne predpise. Tako kot vsak odgovoren starš, sem ji tudi jaz svetoval, da pri prečkanju cest vzpostavi očesni stik tudi z avtomobilisti, da bo tako prečkanje bolj varno. Po pol ure kolesarjenja mi je rekla, da ne more, da je nihče noče pogledati, da vsi raje gledajo telefone. In to je tudi nauk, ki ga želimo na nek način podati skozi našo današnjo oddajo. Kajti, če naredimo kontakt, očesni stik v prometu, potem vemo, da zares obstajamo, se na nek način spoznamo. Ni za reči, da se bo potem situacija, če bo seveda prišlo do nesreče ali ne, odvila kaj bolje, ampak vsaj vedeli bomo, zavedali se bomo, da je še nekdo drug v prometu in da morda želi v isto smer, kot recimo mi. Zato, da nam bodo te situacije pomagali razrešiti, pa smo povabili k naši oddaji prav zanimive goste. Začenjamo s pogledom, ki ga ne moremo najti, tudi če ga iščemo. Zadrga ali izmenično vključevanje vozil ni raketna znanost. Prav vsakomur je jasno, da je to najhitrejši način vožnje skozi zožanje ceste. Problem nastane, ko se najdejo vozniki, ki se peljejo za avtomobilom spredaj na takšni razdalji in bog ne daj, da bi se kdo urinil, samo zato, da pridajo v zožanje en avto prej. En sam avto in to so tisti, ki se napopajo za volan in stremijo pred se kot kakšni zombi. Predlagamo, da ustrajate in iščete pogled. Če slučajno uspe, potem je možnost, da zadrga vseeno deluje veliko večja. Eye contact lahko primerjamo s prometom v primeru improvizacije, torej ko se z bendom, z ostalimi fanti spogledujemo, torej kaj bomo zdaj naredili, ali bomo končali, bomo začeli, ali naredimo kakšen prehod. Je verjetno tudi situacija v prometu, ki jo z sovoznikom ali z nekom drugim uspeš v neki situaciji razrešiti.